Ja, definitivno. Jaz sem celo življenje, razen enega kratkega obdobja, ali leta dve, ko sem živel v Mariboru, celo življenje preživel na podeželju nekje, ne, zdaj različnih krajih, ampak na podeželju. In vsaj po tem, kar sem prej omenil, da se pravi po humoru, po dogodkih, po tem se ljudje praktično res ne razlikujemo dan današnji podeželjski, mestni, kakorkoli. Jaz se ne bi rad delal, da sem nekak hud intelektualec, urban in kazvem kaj, ker to pač preprosto nisem, no, in ne bi se rad zdaj maskiral neke drugega, jim se trudil na neki drug način, čeprav se, kakva moja zgodba se vrat definitivno dogaja tudi v mestu, ampak na koncu, kot sem rekel, ne, jaz ne čutim ene strašno velike razlike med meščani pa podeželani, no, ker na koncu vsi delamo nekje v kakih mestih in tako naprej, živimo pa zunaj ali pa obratno in meni se to ne zdi toliko strašno pomembno. Ja, pa seveda, mesta so vedno večja, tam se več dogaja, tam je in zaradi tega tudi trend nekako to, tale, kot si ga omenil, ja, urbana literatura, urbano, za kar se mene tiče, lahko se lahko reče to, da se kmečki pisar, baš mi je čisto eno.